Kar je šel dabla. Tri, tu, one, dropping. Danes so ga pičila na Bernina, z vlakem. Ja, lahko skočeš tle gor, po pancih. Če ne. No, plačke gor potegam, pa bo šlo. Pa? Yeah. Je pa plan malo pofotkat. Kdo, ja. Pa Marka naučiti backflip. Testen skok je šel, zdaj pa čez, da on skoč, kva, kva še skočimo? Beka. Beka? Ga beka, ja. Kako ušel? Sam. Haca? Ja, napolno. Maš ga? Nam se usrl, pa bo. A ti kaj strah? Pa niti ne, vse me še bo. Mark je ready gor, prvi traj, jaz mislim, da ima to. Ej, kakšni so občutki po prvem preslanem beku? Bolano. So sick! Nekaj smo posneli, nekaj smo pofotkali. Mark je naredil prvega beka. Skor je šel dabla. Pa ja, zna tudi kamero držati. Je pa tale pogled kar epski, ama. Woohoo!